Živi nas i narodi, ki hrepeni dočakat dan, da kore soca bogi, prepiri svita bog pregnan. Naroja, naroja, prosposak, ne vrakle sose, ob slovenskem kulturnem prazniku Uslušajci. Prav posebej lepo med nami pozdravljamo predsednico krajevne skupnosti Podgorci Natalijo Volmut, in predstavnico javnega sklada kulturnih dejavnosti Barbaro Budurje. Veseli smo, da ste se odzvali našemu povabilu. Kultura in kulturno dogajanje igra pomembno vlogo v naši vasi žal od nekdaj. Vaščani so se radi zbirali o prepevanju ruske glasbe. Sodelovali in izvajali so različne igre, ter se na vse zadnje leta 1972 odločili, da bodo v naši vasi ustanovili kulturno društvo. Nekoč se pojem kultura uporabljal za označevanje visokoumetniške ali intelektualne dejavnosti. Danes pa ga uporabljamo v veliko bolj širšem pomenu. Kaj vse lahko zajema pojem kultura, so se spraševali tudi Ambrož,
Diana, Ela, Hana in Tinka. To je skupek dosežkov. Vrednot človeka, družbe kot rezultat človekovega delovanja ustvarjanja. Kako še dalje piše? Je dejavnost, ki obsega področje umskega, zlasti umetniškega delovanja ustvarjanja. Nič mi ni bolj jasno. Obroč, a si že kaj našel? Našel sem, ampak nič ne razumem. Naj ti preberem. Po slovarju slovenskega knjižnega jezika je kultura skupek dosežkov. Vrednot človeka, družbe kot rezultat človekovega delovanja ustvarjanja. To je preveč zakomplicirano. Cel dan ne bomo gotovi, če ne bomo počasi kaj našli. Zmanjkalo nam bo časa, da bi šli na igrišče. Pa saj ne more biti tako težko napisati par stavkov, kaj je to kultura. Saj že imamo nekaj napisano. Daj, da vidim. Kultura je naš največji pesnik Franci Trešere, pika. To še zdaleč ni cela stran Tinkara. Lahko pa še napišemo. Franci Trešere je napisal besedilo za našo himno in številne pesmi. On je razlog, da smo 8. februarja doma in ne rabimo v šolah. Zaradi tega on zapisal. Spoljem, Ela, to še lahko dodamo. Prav napišemo, da na obletnico njegove smrti praznujemo slovenski kulturni praznik. Ne vem, če bo učiteljica ravno vesela, da se 8. februarja spominjamo in veselimo samo zato, da smo lahko doma. Ja, prav imaš, ampak še vedno moramo napisati celo stran. Potem pa še naštemo nekaj slovenskih pesnikov, na primer Valentin Budnik in Dragutin Keta. Pa Srečko Kosover in Tore Pavček. Neža Maurer in Zvezdana Majhen. Super, Ambrož, preveri, kaj vse imamo napisano. Napisano imamo. V pojmu kultura se najprej spomnimo na našega največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna. Na dan njegove smrti 8. februarja praznujemo slovenski kulturni praznik, ki je delo prost dan. Zelo znani slovenski pesniki so tudi Valentin Vodnik, Dragutin Keta, Srečko Kosovelj, Tone Pavček, Neža Maurer in Zuzana Majhen. Kaj če preberemo, kako pesamo in jih mogoče dobimo kako idejo, kaj bi lahko plato kultura? Ja. Ne, Zvezdana Majhen, pesnik. Pesnik je človek, ki vidi nebesa, je rdečo peso in pesmice stresa. Misli čarobne, verze poveže in iz čutečim bralcem postreže. Pesnik se zlaka luno zaljubi in ide jutra z vestobo obljubi. Ker je svoboden, kot ptica vrhlipe, v srcu občuti, v sebi tudi tripe. Zvezdana Majhen, zibelka besed. Pesnik v zibelki besed ziba svoje sanje. Ko mnogo pesmi zrastejo, jih ponudi v branje. Bralci jih posrkajo v živo domišljijo in počasi polnijo srčno galerijo. Knjiga pesmi ni samo pisano darilo. V vsaki pesmi cilj lepti globje sporočilo. Danes Zajc, moja prva pesem. Prva pesem je kot prva ljubezen. S prvo ljubeznjo močimo na štiri oči, v prvi ljubezni ne znamo šteti do tri in prva ljubezen se rima samo na bolezen. Svojo prvo pesem sem skrila pred bratom, pred sestrama, mamo in natom. Moja prva pesem je v vojski zgorela, vojska nam zmeraj pusti veliko, veliko pepela. Prva ljubezen nas v spominih obišče, ko nam sivijo lasje. Prva pesem z mano gre in kada sva sama njen glas zaupen in tih, da še prta izpet, prve pesmi okorni stih. Thank you.
pisatelji in knjige, ki jih napišejo? Ja, predvsem tiste za 400 stranmi, ki jih dobivamo za domače branje. Ne pretiravajte, kar še 100 strani ponovadi nimajo. Moja sestra bere knjige, ki imajo dejansko 400 strani. In to prosto volno. Včasih smo cilje dane pride iz sobe. Jaz najši pogledam kako risanko ali pa film. Nismo dani za kulturni dan šli v gledališče gledat balet? To tudi potem kultura. To že bom dopisala. Ples in balet. Se spomnite, ko smo bili v prvem razredu, pa smo šli gledat lutkovne predstave. To tudi dodaj. Tega pa se spomnim, kako je bilo lepo. Gledali smo lutkovno predstavo Sovica oka od Svetlane Makarovič. Ko sem bila mlajša, sem oboževala pravljice. Mami in ati sta mi vsak večer morala brati. No, kultura niso samo pesniki in pisatelji, so tudi njihova dela. Pesmi, romani in drame. Pa črtice, novele, pa povesti in pravljica. Vse lahko napišemo za naš spis. Lahko pa še naštijemo nekaj znanih slovenskih pisateljev, pa ne? Naprimer Josip Jurčič in Feri Lanšček. Pa Franci B. in Fran Levstik. Super, kako dobro nam gre. Naj vam preberem, kaj vse smo že napisali. O pesnikih se o pojmu kultura spomnimo tudi pisateljev, naprimer Josipa Jurčiča, Ferija Lanščka, Franceta Bevka in Frana Levstika. Pisatelji pišejo različne vrste del, romane, črtice, novele, povesti in pravljice, kot tudi drame, dramske igre ter lutkovne predstave. Zvezdana Majhe, knjige so. Knjige so zame, kraljice in dame, ki jih ne srečam na ulicah mest. Knjige so zame, očetje in mame, ki vsakič povejo drugačno povest. Knjige so zame, svežaki posname, najlepše besede sveta. Knjige so zame, bližina, ki vame, lepoto in mir šepeta. Zvezdano Majhen, pravljice. Pravljice živijo v knjigah in naravi. Njihova vsebina črnogledo za zdravi. Pravljica se misel čudežno razširi in okosnela čutenja v znemiri. Kar se zdi v resnici stokrat nemogoče, pravljica postane živo bivajoče. Princ s belim konjem stopim vrat iz Mavric, kadar berem knjigo srečnih pravljic. Kulturno je tudi, da ko prideš na obisk, pozdraviš in kot hajo se posloviš. Če! In da rečeš na zdravje, ko kdo ki ima. Na zdravje, jela. In da se na to zahvališ. Hvala, Braš. Srečko Niedorfer, kaj je kultura? V zadrego me je spravila Šura, ko me je vprašal, kaj je kultura. Kultura sladoled in da dan v vrsti počakaš. Kultura kakla in da v njo se pokakaš. Je limonada in da počasi jo piješ. In je igračka, dokler ne razbiješ. Kultura knjiga in da vzameš v roke. In je pečeni grad, dokler se ne podre.
Kultura tudi, če kaj pojasniti skušaš, in kultura si ti, kar me poslušaš.
Vzame ploščo, da na gramofon, sede v svoj naslanjač, posluša ter zraven srka kavico. Ribič. Mlad ribič cele noči vesla. Visoko na nebu je zvezda morja, nevarno mu kaže pota morja. Več let mu žarki zvezde lepi ljubezen, sijejo mlado srce, mu prsi budijo čiste želje. Ak kaki vihar od daleč preti, ak kaki se morski son privali, ak kakomu brezno nasproti reži, na zvezdo gledjuč, vhiti, boti. Mlad ribič od čistega ognja umet, po morju je varno veslal več let. Krat se valovi morja razdeli, prikaže z njih se dekleta lepi, do pasa morske dekleta nagi. Se kopljajo, smejajo, tak pojo. O, srečen ribič, srce je zvesto. Kak dolgo še misliš ti gledati v njo? Povej nam, ribič, povej zares, ali čakaš, da pade zvezda z nebes, ali da bi kniz letel, čakaš peres? Bilo bi drugemu čakat dolg čas, bilo bi drugemu čakat mraz, bi drugi se naogibal nas. Nocoj bi drugi odprl oči, bi videl, kak blizu strelca stoji lepota, ki za njo srce ti gori. O, res je, da bi tako ne bilo. Vse res, kar dekleta morska pojo. Obup mu zaliva srce zvesto. Fant s celo močjo se uveslo pre. Ni marska, lovjano, viharjev ne, nič več se na zvezdo ne ozre. Naprej brez miru svoj čom drvi. A tak za pevkami ribič hiti. Kdo ve? Ali sam pred seboj beži. Zgubljen je, utopljen se bojim. Kdor ljubi brez upa, ga svalim. Nikar naj ne vesla za njim.
Tone Pavček, pesem. Prava pesem se piše sama, prava pesem se bere sama, prava pesem je kakor mama, od življenja samega dana, zrana je možno zaznamovana in ena sama. Prava pesem se piše zjutraj, prava pesem se piše čez dan in se piše, kada se piše seveda, na večer in se piše po noči, prava pesem se piše noč in dan, prava pesem se piše, kada ni moči, srcu bit nič drugega kakor beseda in vse beseda. Šele potem, če ti seče v besedo hane, šele potem, če beseda beseda ostane, šele potem, če te vdor ne ukrade in če med nič besedami ne propade, pesem mogoče prava nastane zate in zame. Glejhano, kaj sem še našla zapisano v kulture. Kultura je tudi način življenja in tradicija ljudi. Vključuje jezik, ideje, znanje in navade. Vse pojem kulture sploh ne pozna meja. Pesniki, pisatelji, ples, glasba, lepo obnašanje, zdaj še tradicije in navade. Res je, Hana. Pojem kultura ima zelo širok pomen. Pravi, Maštinkara, pojem kulture ima zelo širok pomen, ki pa ga vedno povežemo z nečim lepim. Kultura, kdo se z njo ponaša. Leta začudena obstane, se resno je vprašanje gane. Skromno mu razloži in takole odgovori. Kultura nas prejme, ko se rodimo, raste za nami, ko se igramo, hodimo v šolo, v službo hitimo. Ko smo veseli, z nami se smeje, ko žalostni smo, nam duše okrije. Pesmi in knjige nam piše, slike nariše, leso deluje, kamen oblikuje, pravljice bere. Solze izpere, se z lutkami igra, iz ekrana smehlja, naravo ohranja, stave zdržuje, stavo z novim povezuje. Prijazno se vsemi rupuje, prešerno poje, lepo pozdravlja, v podhodu se poslavlja, je naša zgodovina in domovina. Od rojstva do smrti z nami živi, kultura sem jaz, si ti, smo mi vsi. Kultura ne pozna meja, a vsekakor ga lahko vedno povežemo s čim lepim. Kot so ugotovili to že naši nastopajoči, je kultura ples, zgodba, slika, nasmeh, lepa beseda, spomin, spoštovanje, tradicija, druženje in še mnogo več. Našo proslavo smo pripeljali do konca. Preden zaključimo, se nam zdi pomembno, da omenimo, da letos mineva natanko 750 let. Od prve pisne omembe mesta Ormož, iskrene čestitke tudi z naše strani. Kot so zaključili naši nastopajoči, kultura sem jaz, si ti, smo mi vsi. Kultura ni samo pojem, smo ljudje in z ohranjanjem kulture ohranjamo to, kar smo in kar nas dela edinstvene. Najlepša hvala vsem obiskovalcem, da ste si vzeli čas in nas prišli pogledati. Ni večje motivacije pri pripravi nastopa kot pa polna dvorana. Ampak naj se vam nikamor ne mudi. Kot je v naši navadi, smo za vas pripravili še malo pogostitev. Z namenom, da se še malo pogovorimo, obudimo kakšen spomin ali pa da se lepo dolgem času zopet vidimo. Hvala in lep večer še naprej.